Na slovenskem trgu je nova knjiga z naslovom Uročene ženske erotične zgodbe za lahko noč. Knjigo je izdala založba Metis Bokvarna iz Maribora in jo pravzaprav podarja vam, spoštovane bralke. Knjiga, ki je nekaj posebnega, kajti o njej boste pravzaprav prebirali pravljice. Pravljice, ki so tokrat oblečene v malo drugačno obleko. No, avtorica Nancy Madore je o tej svoji knjigi, ki jo je pisala z velikim občutkom, napisala nekako takole. Pravi, vsem ženskam je dano, da so seksualna bitja. Čeprav seksualnost v mnogih od nas spi, in to zimsko spanje, zaradi škode, ki so jo povzročili kultura in mediji. Mogoče jo je znova obuditi, vendar samo, če v celoti sprejmemo to, kdo smo. Svojo seksualnostjo se moramo počutiti varne, ne sme nas biti strah, da bi nas izkoriščali, spreminjali, kategorizirali, kaznovali, sramotili ali poniževali. Nancy pravi, mislila sem, da bi lahko zgodbe, napisane posebej za ženske in o ženskah, pomagale. Zgodbe, ki jih imate pred seboj, so rezultati mojih velikih naporov. Temeljijo na pravih ženskih fantazijah, takšnih, kakršne so, brez cenzure. Ne prestrašite se, pravi, če boste našle fantazijo ali dve, ki iz splošnega zornega kota nista ravno korektni. Imejte v mislih, da sem glede na lastne raziskave te fantazije previdno izbrala izmed najpopularnejših. Sprejemanje teh fantazij ne bo škodilo gibanju za žensko enakopravnost, kajti enakopravnost je mogoče doseči le prek spreminjanja. In tako sem sprejela ženske fantazije, se jih celo polastila ter v njih pisala tako iskreno in polnokrvno, kot sem le lahko. Vedno sem imela v mislih, da pišem za ženske, tako da sem emancipirala svoje junakinje samo na načine, ki ne ogrožajo ne fantazij in ne bralke. Upoštevala sem njeno željo po romantiki, dodala pa sem še strast in nežnost, da so seksualne fantazije prišle bolj do izraza. Vzdržala sem se vzgiba, ki ima toliko pisateljev, da napravijo svoje junakinje nenaravno lepe in popolne. Moške osebe nosijo več kot svoj delež fantazij in ženske osebe so opisane tako, da se lahko bralka zlahka poistoveti z njimi. Zgodbe so izjemno erotične, vendar so popolnoma brez profanosti in vulgarnosti, ki pogosto spremljata erotične zgodbe. Osebe so prijatelji iz davnih časov, s katerimi je večina izmed nas odraščala, iz Grimovih in drugih pravljic. Namesto starih, zastarelih aforizmov izvirnih pravljic sem dodala nekaj svojih, modernih pregovorov. Seveda ni mogoče, ne bi bilo mogoče, da bi v to knjigo vključila fantazije vseh žensk. Za svoje pravljice sem izbrala samo najnavadnejše in najpreprostejše in upam, da mi boste tiste bralke, ki ste izvirnejše in ustvarjalnejše, to oprostile. Ni vsaka fantazija za vsako, vendar je moja osebna fantazija, da se vam bodo zgodbe zdele vznemirljive in zabavne. Torej, tako, drage bralke, dovolite si torej vstopiti v čudoviti svet pravljic, kakor jih niste doživele še nikoli. Namreč v tej knjigi boste prebirali pravljico o Sneguljčici, o Pepelki, o Grdi Rački, o Lepotici in Zvir, o še mnogih drugih. Torej, nova knjiga Uročene ženske erotične zgodbe za lahko noč, že na naših slovenskih policah.